lahko rečem, da mogoče včasih celo sanjaš o tem, tako da ne moreš ti sločni privat življenja od podjetja. Ne? Sem lastnik manjšega žagarskega podjetja. V našem podjetju imamo 7 zaposlenih. Sem zaposlen jaz, moja žena in 5 sodelavcev. Potem smo na istem prostoru kupili večjo žago, zgradili večje kapacitete. In spet je postalo premalo prostora, potem sem se odločil za gradnjo tele nove hale z postavitvijo čist nove žage, nove proizvodnje. In tu imamo zdaj letno kapaciteto cirka 5000 kubikov lesa. In čist na začetku sem že imel v delavnici pripravljen prostor, da bom kupil stružnico. Nekako se je prodajalec tega stroja premislil in potem smo nekako kupili žago. Na tej lokaciji je že imel moj star oče, tako manjšo žago, venecijanko. In sem tam kot mali mulc sem bil vedno prisoten, pa da sem videl, kak poteka razrez hlodovine in sem se nekak, po domače rečeno, tega nalezel. In smo vse skozi zelo dobri poslovni partnerji. Nam zagotavljajo podgodbeno količino hlodovine redno, in tudi v dimenzijah, kot se dogovorimo, in tudi v kvalitetah, kot se dogovorimo. Tako da vse pohvale za podjetje SIDV. Da je potrebno vztrajati, to, predvsem to, rezultati ne pridejo takoj, so sponi, tudi veliki padci. Lepo, če vse izenačiš v eno uravnilovko, se pa splača. Ne? Vsekako nam je pa želja v prihodnjih letih kupiti še sodobnejšo žago z večjim kapacitetam, bolj zautomatizirati proizvodnjo, tako da si delo olajšamo. Ne?